smo se zbrali danes spet na eno odločitve. Vesela sem ne samo poljub, ampak tudi besed. Torej, danes so z nami Nina Đukić in Jaka Kramberger. Z nami je tudi Mika Mencen, doktorica, profesorica, naša kolegica. In vse skupaj bomo odprli razstavo, ki je partnersko delo, ki je delo dveh mladih ljudi, je pogovor med sliko in besedo, med moškim in žensko, med posameznikom in družbo. Torej, veliko več bosta sama povedala, predstavila tako podobe, ki jih fotografira Emina, kot besede, ki jih piše Jaka. Jako bomo tudi prosili, da pove ali prevere nekaj besed, nekaj pesmi, ki so za nami. Refleksija tega, kar bomo slišali, videli poznaje v času, ki je pred nami, ko bo odprta ta razstava. Refleksijo z naše strani, nekako družboslovne, bo podala Metka, kar se ukvarja raziskovalno pedagoško z identitetami. Tema razstave je ta pogovor o identiteti. Kaj smo, kako se spominjamo, kdo smo, kako to smo v družbi, v kateri smo. Torej, jaz se bom tukaj ustavila in predala besedo prvo dvima avtorjama, potem pa še Lara Kletke. Najlepša hvala. Ja, jaz bi se na začetku najprej rada zahvalila sploh galeriji Hvala in vsem vam, da ste omogočili, da bi razstavo postavimo in predstavimo tudi pri vas v vaši hiši, ker sem mislila, da bo mogoče doživela eno malo drugačno refleksijo, ki bo tudi sigurno za nas zanimiva. Zdaj mogoče samo par besed na hitro, da ne bom preveč zamorila, kako sva se dobila projekta. Jaka je nekaj časa v bistvu svoje misli in pesmi. In potem sem se začela pogovarjati, kako bi pa jaz pa fotografiram, kako bi lahko pač ta dva medija združevala, ki bi lahko našla neko skupno točko, neko presečišče. In sem potem jaz izbirala iz njegovega nabora, iz širšega pač nabora nekih misli. Sem izbrala nek ožji izbor, ki se ukvarjajo glavnem z preupraševanjem, z spraševanjem, z tem v bistvu eksistencialnim trenutkom, s katerim se sigurno vsak posameznik sooča. Kje smo, kdo smo, zakaj smo, kam gremo in kako gremo. Zato sem tudi v bistvu potem na te podobe umestila oziroma zdala te podobe, ki na nek način predstavljajo tega sprašujočega, iščučega posameznika. Ampak hkrati se pa tudi zavedamo, oziroma strokovno zavedamo, da vsem ne more biti čisto splošen simbol za vse posameznike, ta konkretni spraševalec, ki je v tem delu, ker ima svoje identiteto, ker ima svoj zvorni kod, ker ima svoje načela in stališča, tako da se potem skozi to serijo ta identiteta pač tako razkrije. Tako da mogoče bolj kot mene. Hvala. Najlepša hvala, Nina. Ja, mislim, skupaj. In tukaj sem to dobro, da je Nina rekla, da gre za neko posebno spraševanje, te pomislite neke eksistencialne vzgibe, ker v vsakem mest nastajajo, ampak se na različne načine obračajo, manifestirajo. Mogoče kaj je skupno tem med mojim mislim, da sem v sustvi, ki sem recimo usvajal, katerega deli so tukaj mislili. In v bistvu ne iskanje neke rešitve, neke utvare, ki ti da zamisel, da bo vse skupaj lažje in lepše in boljše. Ampak čisto enostavno pogledati svet in okolico iz najbolj neke pesimistične perspektive in to zdržati. Enostavno, s tem še manj nasmeha, ampak v bistvu to je dobro pogledati, da bi bilo malo težje momentu lažje. Jaz mislim, da bi bilo dobro, da damo besedo. Potem pa za konec in za pravzaprav že razstavo, da mu razstaviš tudi nekaj svojega.
lep pozdrav vsem in hvala za povabilo in za to priložnost. V drugačnem kontekstu mi povem zveze s tem, s čimer se hvala. Umetnost lahko deluje kot vlak, narkotik in s tem začasno odloži nelagodje v kulturi, če parafraziram Freuda. Lahko pa nelagodje radikalizira. Emina Đukić in Jaka Kramarger ne ponujata narkotikov, ne ponujata iluzij in ne razrešujeta nelagodje. Na mesto odločitve, samo povedano, in odveze odpirata vprašanje. Vprašanje o tem, kdo smo, kaj počnemo, kaj bi lahko, kaj bi morali, pa ne. Neprijetno vprašanje, ki jih običajno samodejno gibom potisnemo na skrajni rob vidnega in pred njimi umaknemo pogled, da bi si pohranili soočenje s kaosom, onstran, skrbno skonstruiranega reda. Kdo smo? Kdo sem? Pozicije, na katere smo poklicani in ki so nam mnoge med njimi dodeljene že pred rojstvom, podobe, ki jih uprizarjamo, da bi izpolnili pričakovanja, se izognili neprijetnosti, dobili kar varnosti. Iluzija gotovosti začasno res vzpostavi ravnotežje, ki ga mogoče občutimo kot varnost. A kaj, ko je negotovost v stvarih sami? V stvarih sami so neodpravljiva poslovja, ki izgubujejo nelagodje, ki ga vredno ni mogoče odpraviti. Zakaj sploh? No se zadnje tudi ali prav zaradi nelagodje razmišljamo in raziskujemo možnosti onstran obstoječega, ki mu je dovoljen status nujnosti. Če bi nelagodje navzela zares, se Emina Đukić in Jaka Kramarger ne bi lotila projekta, zaradi katerega smo danes tu. Nelagodje in z njimi povezano protislovje lahko obrnemo sebi in skupnosti v prid. Najprej tako, da skupnost sploh vzpostavimo. Da vzpostavimo potrgane družbene vezi in napravimo konec trgovanju s strahom, ki obvladuje naš pogled nase, na druge, na prihodnost. Tudi o tem govorita Emina Đukić in Jaka Kramarger. Najlepša hvala. Trudimo se pozdravljati drži, trudimo se. Sedaj pa tisti, ki lahko še z nami uživate, s tem je naša današnja razstava, nekako otvoritev je skoraj dokončana, ker naslednje dejstvo je že užitek v besede. In tisti, ki lahko uživate, jaz bom predal besedo in užitek poslušanja. Hvala lepa. Jaz bom par tega misli prebral, mogoče tesno, ker niti ni tukaj, zato ker je nekaj obešeno približno pol razstave, mislim, da 15 ali 16 del pol knjige. V knjigi je pa to knjigi, ki se tudi po tem projektu izdala, je pa v bistvu vseh 30 misli in 30 pol. In če se da tudi pokrele kupiti, pa potem bojo zelo odbitva, da bojo idioti z neumnimi ljubljami. Daleč onstran tega obstaja razvita vrsta brez želja, brez potreb, brez namera, nepotrebne ustvarjalnosti, brez čustev, ki borijo. No, te misli so vse v tem stilu, pač tukaj je gospa Nacinova tega rekla, da v bistvu ne gre mogoče ali pa zbujanje nelagodja, ampak v bistvu za nek užitek v tem nelagodju, pač zdržati težko situacijo, ki si reči, pač lahko bi bilo še slabši, pa te take, recimo. Še eno tega prebral, ki je pa ni tukaj na razstavi, naslov je perspektive, ki je takole. Življenje je kot slaba kurva. Najprej te neprijetno pojebe, potem ti pa še vzame, kar imaš. Alternative ni, so le drugi vidiki. Vera in ideologija povzročita, da lahko na vse skupaj hvaležno gledaš kot na dar. Hvala ti jebeno sonce. Mogoče še eno bolj perspektivno. Evo, ni čist perspektivno, ampak je tudi zanimivo. Naslov je ena noč.
Za danes je to vse, si rekla in odšla. Podvomil sem in nazaj zaspala. Popoldne, ko se je jutranja zarja že davno razblinila, je bilo slab začetek. Konec je prišel prepozno. Raznašalec časopisov je naznanil nov dan in zaspal sem sam. Evo, še dve pol. Ena je tudi tukaj, kaj bi si mislim, da je tisto izpodružba, ko ima drkanje na les. Taj nastala, kaj se je imel dobro prijatelj, ker dve ima poročil, pa so se omenili eksistencialne vprašanja razbirala. Oboje, ja. Vse je poročen, ki se je crkveno. Naslov je drkanje na les. Crkveni zvon mi sporoča, da napačno razmišljamo. Moje življenje, upanje, želje in sen so greh. Pred 2000 leti je živel Plateš, ki je imel recepte in nasvete za vse nas. Zdaj pa je mrtev, zvon je utihnil in jaz se počasi ostrajno vračam v svoje mesto. Še eno bom, ko pa zaključim s tem, ko je pa v bistvu o domovini, prejšnji, zdajšnji pa podnosil do nje, ker je tak grenko, sladek, ko se spomeni. Evo, Slovenija moja država. Nekoč smo bili glava Balkana, dan danes smo rit Evrope. Rojeni v majhni gorati deželi, s par kvadratnimi metri morja in panonske nižine, povprečna mešanica nemške, srpske in turške krvi. Enako daleč je do švicarske banke kot do romskega naselja, tamo nas vodijo različne poti. Vsak dan se vprašam, če je sterilna varnost farmacevtskih lobijev res vredna več od nasmeha zlatih zob in zdravilnega zvoka harmonike. Hvala lepo, prej pozdrav.